Torej, jaz bi vas najprej lepo pozdravila v imenu, bom rekla, 20 podpisnic in mislim, da nekje že kar preko 160 podpisnikov na današnji tiskovni konferenci. Kot rečeno, bomo danes tukaj predstavili malo bolj podrobno poziv, katerega smo poslali na vodje poslanskih skupin in pa predsednike parlamentarnih strank pred dobrima dvema tednoma in predstavili tudi kampanjo, ki jo na nek način uradno začenjamo danes, v eter smo jo pa spustili včeraj. Najprej bi predstavila gospod Renato Karbo iz Umanotere, Slovenske fundacije za trajnostni razvoj, ki je tudi vodja projekta Tretji člen. Moje ime je Nina Štros, sem vodja aktivnosti za Greenpeace v Sloveniji in v bistvu mi dve tukaj predstavljamo oziroma zastopamo 20 sopodpisnic tega poziva, tako da govorimo v imenu celotne skupine organizacij, političnih strank in pa tudi posameznika, bom rekla, ker je samo gospod dr. Luka Omladič kot posameznik pristopil k pozivu, medtem ko so se kasneje pridruževali tudi naslednji. Predlagam, da če bodo kakšna vprašanja, da so na koncu, bi pa prav tako izpostavila, da so z nami tudi trije predstavniki oziroma štirje predstavniki organizacij sopodpisnic oziroma pobudnic. Tukaj je gospa Manca Košir iz Gibanja za trajnostni razvoj, gospod Vili Kovačič iz društva Davkoplačevalci si ne damo, oziroma iz inicijative bom rekla tako. Tukaj je gospod Gorazd Marinček iz slovenskega e-foruma in tam zadaj levo Barbara Kvac iz Fokusa društva za sonaravni razvoj. Tako da tudi oni so na razpolago za kakršnekoli komentarje, če bi jih slučajno imeli. Najprej bom rekla, da kako sem začela poziv, ki smo ga naslovili, torej poziv k moratorju na odločanje spostavitvi etičnega razsodišča ter pripravi trajnostnega energetskega scenarija, smo naslovili na predsednike poslanskih skupin in pa vodje poslanskih skupin, ki se v tem tej sestavi državnega zbora nahajajo torej v vlogi odločevalcev, smo poslali 17. januarja. Zaenkrat bom rekla, da uradnih odzivov na ta poziv nismo dobili. Dobili smo nekaj informacij preko medijev, torej si jih lahko razlagamo pač glede na to, kar smo slišali, nimamo pa nekih konkretnih informacij, kako natančno se do tega poziva opredelujejo, razen tega, kar je bilo rečeno v predvolilnem času oziroma v času pred volitvami, ko so se nekatere stranke do tega projekta TEŠ seveda opredeljevale. Morda najprej o sami sebini poziva. Poziv v bistvu kliče, ker ima tri sestavne točke. Prva točka je moratorij na odločanje, torej izhajamo iz tega, da kljub temu, da civilna družba, posamezni deležniki in tudi stroka kličejo k obrazložitvi določenih odprtih vprašanj, tega za strani neinvestitorja odločevalcev v zadnjih dveh letih, koliko intenzivno dela civilna družba na tem projektu ni bilo. In glede na to, da imamo nov sestav državnega zbora in tudi vlade, menimo, da bi bilo primerno, da preden se lotimo naslednjih korakov, torej v odločanju oziroma nadaljevanju tega projekta, si vzamemo čas in dejansko tehtno premislimo o odprtih vprašanjih, razjasnimo vse dvome in predvsem osvetlimo, kakšne so možnosti v navezavi na ta projekt. Ne bom skrivala, da nevladne organizacije smo mnenja, da ta projekt je za Slovenijo škodljiv in temu projektu nasprotujemo. Vendar smo tudi mnenja, da je potrebno v sam odločevalski proces vnesti transparentnost, treba ga odpreti za vse deležnike. Glede na to, da gre za projekt, ki je nacionalne pomembnosti in ne gre za projekt, ki bi bil lahko izredno v domeni tistega, ki v njem vidi nek kapitalski interes oziroma skupine odločevalcev, ki se morda nahaja oziroma prihaja iz tiste regije, kjer bi se ta projekt dejansko zgradil. Tako da namen, ki leži za tem pozivom je, da stopimo naprej, torej da se spravimo z teh okopov, kjer vsak iz svojega
brega na nek način kliče k temu, da se projekt zaustavi in ni dialoga med samimi deležniki, dejansko pridemo na plan in rečemo tako, pripravljeni smo se pogovarjati o tem projektu tudi na konstruktivni način, odpreti projekt, da bo transparenten in predvsem pričakujemo, da bomo dobili vprašanja oziroma odgovore na tista vprašanja, ki so odprta že dlje časa. Predvsem tukaj govorimo o stvarih, ki se seveda tiče ekonomike projekta, ki se tiče okoljske sprejemljivosti projekta, ki se ne nazadnje tiče tudi družbene sprejemljivosti projekta oziroma širše implikacije tako zdravstvene kot druge, ki zajemajo potem vse prebivalce Slovenije. Torej kot prvo bi v tem vsaj šestmesečnem moratoriju pregledali vsa ta vprašanja, ustanovila bi se etično razsodišče, katero bi seveda nek nov inštitut v odločevalski praksi v Sloveniji, katerega se nismo posluževali prej in je morda nekje lahko vzporednice vlečemo z primerom Nemške komisije, ki je podala mnenje o bistvu, ali Nemčija naj nadaljuje z uporabo jedrske energije ali ne. Seveda gre tu za en primer, katerega ne moremo neposredno prenesti v slovensko prakso, stopili bi pa naprej, da bi dejansko ta projekt, kot rečeno, projekt nacionalne pomembnosti odprli, oziroma da bi odprli vprašanja, ki se tiče etične sprejemljivosti, možnih posledic tako za trenutne generacije kot prihodnje generacije in ne nazadnje bi ta komisija oziroma to razsodišče tudi pregledovalo tudi tehnične vidike, tako ekonomske, kot bomo rekli, čisto tehnološke navezave na projekt in pa potem za zagotavljanje stabilne in varne energetske oskrbe v Sloveniji. Tako da govorimo o enem zelo kompleksnem pristopu. Sestavljali bi ga po našem predlogu posamezniki, kredibilni, verodostojni posamezniki, ki prihajajo iz različnih strok, s tem bi mu dali potrebno širino in seveda tudi samostojnost in kredibilnost, da bi njihovo mnenje bilo v pomoč odločevalcem pri sprejemanju odločitve, kako naprej navezavi na projekt T6. Kot tretja točka tega poziva je bila poziva pripravi trajnostnega energetskega scenarija. Naj povem, da je to poziv nevladnih organizacij že dobre dve leti oziroma vse odkar so se začeli priprave na pripravo dokumenta oziroma na pripravo osnutka nacionalnega energetskega programa. Naslovili smo ta poziv verjetno na vse predstavnike, torej vlade, ki je sedaj v odhajanju, kot tudi politične stranke, ki zasedajo svoja mesta v državnem zboru. Nažalost smo prišli z petimi scenarijami oziroma na nacionalni energetski program osnutek, kateri bo šel kateri je bil v javni razpravi in katerega predlog bo predložen torej za sprejemanje na vlado in potem državni zbor verjetno v prvi polovici tega leta. Sicer se boje pet scenarijev, ampak nažalost doben scenarij ni resnično trajnostni energetski scenarij. Je en scenarij, ki je precej blizu temu, v bistvu z zelo malo nekih sprememb oziroma dodanih naporov bi lahko prišli do scenarija, ki za Slovenijo pomeni seveda odmik od nadaljne uporabe premoga kot energenta, odmik od nadaljne uporabe jedrske energije kot vira električne energije in dejansko maksimalno izkoriščenje potencijalov obnovljivih virov energije in potem energetske učinkovitosti, ki mora biti seveda v jedru samega scenarija. To je na kratko glede poziva samega, vsebinskega. Če bodo kakšnakoli druga vprašanja, seveda lahko mu da vsebinsko malo bolj osvetlimo, ampak ne bi želela spet polemizirati o vseh odprtih vprašanjih, ki so povezani z projektom T6, ker menim, da v tem prostoru smo vsi dobro seznanjeni z samim projektom in tudi ni potrebe, da začnemo kronološko od začetka do konca. Morda bi kar na drugo točko prišla, torej kampanja, ki jo začenjamo in ki danes tukaj predstavljamo. Kot rečeno, uradno nismo dobili od obene stranke oziroma predstavnika mnenja glede našega poziva, zato smo se odločili, da bomo poziv odprli za širšo javnost in to smo storili v začetku tega tedna.
Pripravili smo eno spletno stran, ki služi kot platforma, v bistvu vse te podpisnice poziva in še nekatere druge organizacije in posamezniki, ki so pristopili oziroma so podprli ta poziv, se združujemo na tej spletni strani oziroma na tej platformi, ki, katera nima neke uradne strukture vodenja, v bistvu je to en zelo demokratičen postopek, nam je pa vsem skupno to, da v bistvu smo mnenja, da ta projekt kot takšen, ki je sedaj v igri, ni primeren oziroma da je potreben tehni premisel tako naprej. Spletna stran se imenuje ustavimo.tešes.si. Na njem boste videli osrednja točka poziv, torej v bistvu pozivamo posameznike organizacije, da izrazijo svojo podporo temu pozivu, torej za, bomo rekli, za transparentno in etično sprejemljivo odločitev o tem projektu. Ne gre o tem, ali ustavimo projekt da ali ne, temveč gre za to, da se ljudje, da ljudje izražajo podporo do tega projekta v smislu, da potrebujemo drugačen pristop k odločanju o projektih nacionalnega pomena. Kot bo, v bistvu, ko bo potem Renata povedala, bo tudi predstavila samo spletno orodje tretji člen, preko katerega poteka zbiranje podpisov. Trenutno je podpisnikov, mislim, da je bilo 165, morda je že kaj več v tem trenutku. Prav tako od dodatnih podpornikov pozivu se je takoj po objavi poziva javil tudi evroposlanec Ivo Vajgl, kateri je izrazil podporo našemu pozivu in potem tudi to posedoval medijem. Drugače pa smo seveda obvestili tudi vse ostale relevantne odločevalce kot tiste, ki ustvarjajo neko javno mnenje oziroma imajo v javnosti nek ugled, da se opredelijo do podpore temu pozivu. Mi smo se dogovorili, da bomo medije sproti obveščali vsake toliko časa o tem, kako napreduje ta poziv oziroma ta kampanja. Je pa sigurno sedaj zelo strnjena, kajti vsi vemo, da investitor poziva odločevalce, da se opredelijo do podpore temu projektu najkasneje do 15. februarja, ko se morajo v HSE oziroma v Šoštanju odločiti ali poklicati Almstove, torej montažerje Almstoma ali ne. Prav tako je tudi nek rok, ki ga zahteva Evropska investicijska banka in Evropska banka za obnovo in razvoj, da bi lahko v tem času seveda počrpali tista sredstva, ki so jim namenili, zato pa potrebujejo državno poroštvo. Tako da verjetno ni neverjetna opcija, da bo katera od poslanskih skupin vložila ponovno zakon o poroštvu v državni zbor, verjetno v kratkem, da bi zadostili tem postopkom oziroma da bi lahko prišli do državnih sredstev. Morda bi jaz tukaj na tej točki bolj kot ne končala, bom pustila Renati, da predstavi tretji člen oziroma kako ta mobilizacija poteka. Rekla bi samo to, da v bistvu pričakujemo, da bomo zbrali kar nekaj podpore, vemo, da na terenu oziroma med ljudmi projekt ni ravno priljubljen, bi pa vsekakor želeli, da je to nek precedens pri drugačnem načinu sprejemanja odločitev v primeru res projektov, ki ima daljnosežnejše posledice, tako okoljske, kot ne nazadnje, če ostane v tej formaciji, kot je zdaj, tudi na javne finance. Renata, izvolite. Hvala, Mina. Kot rečeno, projekt T6 bo v veliki meri zaznamoval prihodnost Slovenije, ne samo v gospodarskem, okoljskem, zdravstvenem, tudi na javne finance bo imel velik vpliv. Zato z okoljske organizacije, pač z našega stališča, že kar nekaj časa opozarjamo na njegovo spornost in potrebo po transparentnejšem odločanju v takih velikih projektih. Zdaj pa, ko smo res v trenutkih, ki bodo odločali o tem projektu, smo se odločili, da pozovemo tudi posamezne državljane in državljanke, da se pridružijo tej zahtevi po transparentnem odločanju o tem projektu.
ne pozivamo jih, da, ne pozivamo jih, da se opredelijo za ali proti projektu TEŠ6. Nudimo jim eno orodje, kjer lahko od naših odločevalcev zahtevajo, naj si odločevalci vzamejo čas za eno temeljito presojo projekta z vseh vidikov, gospodarskega, okoljskega, družbenega, zdravstvenega, z vseh vidikov, na katere bo ta projekt, če bo uresničen, vplival. Skratka, v ta namen smo ustanovili eno spletno stran, ki je dobila ime po 3. členu naše ustave. Premalokrat se spomnimo, da imamo v našem 3. členu ustave zapisano pravico do neposredne demokracije. Skratka, da ima v Sloveniji oblast pravzaprav ljudstvo. In tukaj je orodje, kjer lahko posamezniki izrazijo podporo temu pozivu, ki smo ga sicer pripravili v tem konzorciju nevladnih organizacij in političnih strank in gibanj, vendar ga dajemo skratka tudi v podporo posameznikom. Menimo, da je poziv, tako kot je zdaj formuliran, zelo široko sprejemljiv. Skratka, ne omejuje se na nasprotnike oziroma podpornike projekta TEŠ6. Njegovo težišče je v tem, v zahtevi po transparentnem in celovitem vpogledu v projekt in potem sprejemanju odločitev na teh kriterijih. Skratka, z tem želimo tudi našim odločevalcem dati mandat, da si vzamejo čas, da ne podležejo pritiskom investitorja, ki kar naprej pritiska z nekimi časovnimi roki, ampak da si vzamejo čas, ker projekt je izredno kompleksen in o njem ni mogoče sprejemati relevantnih odločitev v kratkem času. Poleg tega, da bo ta projekt, če bo izveden, v veliki meri opredelil smer razvoja Slovenije, politične odločevalce nekako opozarjamo na to, da bodo tudi oni morali živeti s to odločitvijo in da bo odločitev v zvezi z TEŠ opredelila tudi njihovo politično prihodnost. Tako da tudi preko medijev, seveda z vašo pomočjo, želimo pozvati čim več državljanov in državljank, da se pridružijo našemu pozivu na tej spletni strani. Jaz bi morda tukaj še dodala, kar sem prej pozabila, to je v bistvu, kako so se odzvale posamezne politične stranke na ta poziv, oziroma to, kar smo lahko slišali preko medijev, bom rekla. Mi smo danes ponovno opomnili vse poslance in poslanke, da se tudi sami opredelijo do tega poziva in da nam pošljajo njihov uradno odziv, tako da bomo lahko na verodostojni in transparenten način tudi mi posedovali informacije vsem tistim, kateri so podpisali poziv oziroma kateri želijo, da se stvari spremenijo. Torej takrat, na dan, ko smo mi poznali ta poziv, smo lahko slišali v bistvu stališča treh poslanskih skupin, kot prvo državljanske liste Gregorja Viranta, katera je že v bistvu v predvolilnih soočenjih omenjala, da je v navezavi na ta projekt potreben čas, oziroma da se bo stranka zavzemala za to, da se vsaj vzame toliko časa, da se dokumenti resnično ponovno pregledajo, da se razjasnijo vsa odprta vprašanja in predvsem, da se odgovori na tiste dileme, ki zbujajo skrb, saj so nekatere stvari, torej nepravilnosti zaznane in prijavljene na različne inštitucije. Torej, v Sloveniji se s samim projektom TEŠ6 ukvarja Komisija za preprečevanje korupcije, nekaj postopkov teče tam. Vemo, da v navezavi na dve
na dva postopkovna, dve postopkovni nepravilnosti je bila vložena prijava na Evropsko komisijo. Tudi policija je pregledovala nekatere nepravilnosti, tako da tukaj seveda lahko, da so stvari, da se stvari da zelo enostavno pojasniti in odgovori so jasni, da investitor ni naredil nič narobe. Po drugi strani pa lahko čakamo oziroma ne moremo vedeti, ali bo kakršnakoli odločitev v škodo investitorju. Z pospeševanjem tega projekta oziroma odločanja se da zgoditi, da bodo odločitve oziroma postopki zaključeni potem, ko se bo država kot taka že odločila, da seveda da na voljo svoje javne finance. Torej, kot sem omenila, torej listo Gregorja Viranta, oni so tudi potem, ko so prejeli ta poziv oziroma sam predsednik stranke je povedal, da seveda se zavzema za to, da se spostavi nek kratkoročni moratorij, da se bodo zavzeli za to, da bodo pregledali vsa gradiva in da na podlagi tega pregleda tudi podali svoje stališče. Seveda menimo, da je to legitimno stališče, še posebej je pa pomembno to, da je to stranka, katera je gradila že v času teh predvolilnih soočenj na potrebi po tej transparentnosti, na vključevanje v odločevalske procese, tako da bi bili zelo razočarani, če seveda ta stranka kot taka sedaj, ko ima enkrat priložnost to udejanja, ne bi izvedla. Tukaj smo na nek način si blizu, seveda niso se opredelili do etičnega razsodišča niti do tega trajnostnega energetskega scenarija. Je pa potrebno, da se ve, da eno je, kar se dogaja pregled znotraj stran, drugo pa je, če seveda sam proces odpremo nazven in pustimo, da ljudje, ki so samostojni, dovolj strokovni, dejansko te stvari podajo in dajo objektivno mnenje. Torej, kot druga stranka, katera je bila poprašana za odziv, je bila Nova Slovenija. Tudi oni so v svojem programu, moram reči, zelo veliko pozornosti namenili okolju, tudi potrebi potem, da je razvoj torej trajnosten, da se morajo tako enakovredno tehtati okoljske, gospodarske kot družbene koristi. In na nek način, sicer zelo težko iz medijskega poročanja razberemo ozadje, stranka se je morda opredelila, da moratorij seveda bi bil spremljiv, vendar potem so sledili neki konkretni komentarji dalje, ki dajo pač misliti, da stranka kot taka pa projekt vsekakor podpira še naprej, bi pa bila pripravljena razmisliti o razglasitvi tega moratorija, da se vprašanja razjasnijo. Kot tretja stranka je bila, mislim, stranka SD. Tam nažalost smo pa naleteli na ta kontradiktorni pristop, kjer v bistvu odločevalci, bomo rekli, v tej funkciji, kot jo imajo poslanci, ne razumajo vode civilne družbe, kajti gospod Weber nas je takrat pozval, da moramo mi kot pobudnice pripraviti tudi konkreten finančni načrt oziroma pripraviti nek program, kakšne bodo finančne posledice za ustavitve projekta v tem trenutku. Moram na tem mestu res izpostaviti, da je skrajni čas, da naši odločevalci spoznajo, kakšna je vloga civilne družbe. Ni naša vloga, da mi pripravljamo konkretne sanacijske programe oziroma finančne kalkulacije, kako nek projekt ali v prvi meri ustaviti oziroma kakšne bodo finančne posledice, temveč je to njihova naloga. Če nimajo vsa ta vprašanja oziroma teh odgovorov, je njihova dolžnost, da jih pridobijo. Zato tudi imajo vse zvode, imajo tudi finančna sredstva in kot taki torej lahko predložijo različne scenarije, kako in zakaj v določeni smeri naprej ali ne. Tako da v glavnem to so tri stranke. Vemo, da stranka SDS, torej kot najmočnejša koalicijska stranka v tem trenutku, zagovarja projekt, a zagovarja projekt tudi v prvotnem finančnem okviru. Vemo, da prvotni finančni okvir več ni mogoč, torej nam je zelo težko razjasniti, kaj to pomeni v navezavi na trenutno situacijo. 600 milijonov projekt kot tak verjetno ne more biti več vreden, ne? Torej, mislim, ne more več stati samo 600 milijonov, bo stal vsaj dvakrat več, če še ne več. In navezavi na to zelo težko vemo, v bistvu, kako se stranka nagiba, če
Vemo, da projekt je trenutno vreden milijardo in 300 milijonov, oziroma že verjetno nekaj več. Od ostalih stvari, od takih nekih konkretnih informacij glede samega poziva nismo dobili, pa da v tem sestavu državnega zbora nimamo stranke, ki bi v predvolilnem času projektu konkretno nasprotovala. To so pa bistvo informacij, s katerimi razpolagate tudi vi. Jaz bom tukaj zaključila, bom pa prosila še gospoda Marinčka iz Slovenskega e-foruma, če bo še morda podal kakšno dodatno informacijo, tako da potem pa seveda odpiramo prostor za dodatno vprašanje oziroma če so potrebna še kakšna pojasnila. Hvala za besedo. Lete, Slovenski e-forum je zelo točen vedeti, kar je prvo pismo gospodi Pahori postavil glede moratorija in želja po temeljitem premisleku. Pismo januarja 2010 je bilo rezultat razmislekov, ki so že segali v september 2009, ko ni bilo v tujini niti evra. Čim so se razmisleki o tej zgodbi začenjali, mi smo društvo za energetsko ekonomiko in okolje, in ekologijo in čim so se ti pozivi k treznemu premisleku začeli dogajati, se je pričel stampedo z pošiljanjem denarja v tujino in z izsiljevanjem na podlagi izsiljenih, torej že opravljenih dejstev, čež da dejstva zahtevajo akcijo. No, ker ste vsi v bistvu družboslovci, mogoče malo manj tehniki, zanesljivo poznate Parkinsonov zakon, ki govori, da administracija raste po stopni 3,16% letno, ne glede na delo posel, ki ga upravlja. In glede na to, da je to prva vlada, ki je zmanjšala število ministrstev, nas navdaja z upanjem, da so si ta zakon morda celo prebrali, ne? In da bi začel tudi tisto poglavje v Parkinsonovem zakonu, ki govori, da o strehi na kolesarnici za zaposlene se razpravlja 2 uri, o odločitvi za 2 milijardi za nuklearko se pa razpravlja 2 minuti. Da bi to obrnali, da bi o nuklearki oziroma o TEŠ6 razpravlja 2 uri, a ne o, ne vem, zaslužnih penzijah, kar smo včeraj poslušali, ki jih je morda pa za milijoninko tega zneska, ne, se pa razpravljali na televiziji toliko in toliko časa in v medijih še naprej. Če smo videli, kaj pomeni netransparentno odločanje v primeru Patrije, ki je stala 5-krat manj, ki bo stala 5-krat manj kot te 6, potem vidimo, da bi si bilo dobro vzeti tudi kakšen trenutek za razmislek o te 6 več. Lejte, za transparentno odločanje je potrebno, da se številke spravijo na nivo seštevanja, odštevanja, množenja, deljenja, skratka na 4 osnovne računske operacije. Za te 6 bi v 3 stavkih to povedal. Lejte, v Sloveniji porabimo 50% več energije na enoto družbenega proizvoda, kot je to povprečje Evropske unije. Če dosežemo evropsko povprečje, znižamo porabo za 33%, pri elektriki je to 4,6 teravatnih ur letno, TEŠ pa jih bo proizvajal 3,5 teravatne ure letno. Pomeni, da pri dosežku evropskega povprečja, ne najboljših, evropskega povprečja, samo in to cele 27-terice, vključno z Bolgarijo in Romunijo, ne, je TEŠ 6 nepotreben in je še takšna rezerva, da tisto, kar pravijo, da bo poraba elektrike zaradi električnih avtomobilov in tako dalje narasla, je tukaj noter rezervirana. Potem osnove ekonomike, ki smo imali v srednji šoli. Amortizacija je denar, ki se v ceni v času obratovanja nabere za nakup nadomestka te naprave, ki je obratvala. Za božjo volo, T6 je nadomestek za bloke 4 in 5. Kje je amortizacija iz cene električne energije iz teh blokov? Če je ni, pomeni, da se elektrika iz teh blokov prodaja pod ceno. In to me močno spominja
na leta nazaj, ko smo v Prekmurje dajali denar za pripravo izdelkov za izvoz v Italijo in po domač povedan regresirali ceno mlade govedine, da so Italijani jedli kmetijske lahko cene, kot so jih pri nas kmeti izdelovali. In podobno bomo zdaj z denarjem plačevalcev, davkoplačevalcev, regresirali ceno te šest, da bomo izvažali, ker mi ne bomo rabili. Ne? Mi bomo plačevali za to, da bojo recimo Italijani, ki iščejo elektriko po celi Evropi, lahko to elektriko dobivali po nižji ceni. In še ena preprosta uporabna naloga, gledajte, peš šest bo v omrežje dajal 545 megavatov, ne 6, ampak 545, ker ostalo porabi za lastno obratovanje. In zdaj teh 545, lejte, Talum, ne, Talum, ki stalno obratuje z izgubo ali pa ne plačuje električne energije, je priključna moč in poraba 142 megavatov. Podatek za posodobitev javne razsvetljave in osvetlitev javnih zgrab na ta normativ, ki smo ga že sprejeli in moramo to narediti, je prihranek moči 80 MW. Evo smo že na 222. Zamenjava gospodinskih aparatov s trenutno energetsko najbolj učinkovito v tem trenutku, kaj bo čez 2-3 leta, je drugo vprašanje, znese 120 MW letno. Neuporaba stand-by-a in izključevanje naprav elektronskih je v Sloveniji ocenjeno na 60 MW. Skupaj smo prišli čez slabo računam 260 nekih, na nekih 400 MW. Ne? Pomeni, da z vsemi ostalimi ukrepi učinkovite rabe, recimo ne vem, elektromotori za nešteto centralnih kurjav, ki porabijo pol manj energije in jih izdeluje slovensko IMP podjetje v Beli krajini, bi lahko to spet nadaljne desetine megavatov in tako dalje in tako naprej, da ne razlagam. In še zadnji podatek, da nam se mislil, da jaz takole iz Marsa sem preletel semle. British Petroleum je na spletni strani, lahko pogledate, objavil energetski pogled do leta 2030 in seveda naša tiskovna agencija je prevzela samo naslov, ker ne bo nobeno čital, ne, ostalih podrobnosti. Piše, da se bo globalno povpraševanje po energiji do leta 2030 povečalo za 40%. Ampak, če prebereš zadevo do konca, dobiš podatek, da bo v Evropski uniji se pa v tem času povpraševanje po energiji zmanjšalo za procent in pol. Ne? V Evropski uniji po stanju 1. januar 2011, mi Slovenci, kukor vem, Slovenija je v Evropski uniji, pa še bom zraven, se bo poraba povpraševanje po energiji zmanjšalo za 1,5%. Torej, a smo vsi na ladji norcev, ker nas je nekdo gor postavil in spustil po reki, da plujemo ne vem kam, ali znamo prevzeti krmilo v svoje roke. No in zaradi tega to bolj pozdravljam ta pristop aktivnega državljanstva, pa rečemo participativne, da se človek ne zlomi demokracije in dajmo to orodje, ki se prvič pojavlja, pač izkoristiti in uporabiti. Hvala. Jaz bi samo še enkrat povdarila, da se mi zdi, da prvič v zgodovini Slovenije, se pravi v teh 20 letih, smo se uspeli združiti in povezati gibanja, stranke, civilne iniciative, nevladne organizacije in posameznih v takem številu. To se doslej še ni zgodilo in to se mi zdi pomembno povdarjati. To je jasno sporočilo naši oblasti, da ne more več ignorirati glasu civilne družbe, državljank in državljanov. Kaj ti? Zdaj smo se pa toliko zbudili in prebudili, da bomo mi reagirali na to, če nas ne bodo slišali. Ker je konec molčeče Slovenije. Da je to pripeljalo do tega, kjer smo in zato smo se zbudili in mislim, da nas bo izdneval dan več, ker je princip aktivnega državljanstva nujen za to, da bo tale ustava, ki jo ignorirajo vsi po vrsti, končno zaživela in bo Slovenija demokratična in socialna država.
Potem T6 je paradigmatični primer uzurpacije države in kraje države. In zato ta zahteva po transparentnosti številka ena po moratoriju tudi. In nekaj, kar je v Sloveniji, kar je kolegica že tako lepo povedala, novost je ta etična komisija, kajti, da smo mi tukaj, kjer smo svet in Slovenija, kot bi rekel veliki filozof Tine Hribar, so problemi duha, so problemi sveta. In etika je temelj, na katerem vse stoji ali pade. Ker, ker so etične vrednote oblastnikov na psu, imamo mi takele izračune za te šest, ki jih kar lahko dajo na mizo in potem rastejo, se spominjate Šentviškega tunela in podobno. To je vse en in ist princip in je skrajni čas, da rečemo konec tega. Zato urad za vse nas in vas in samo skupaj bomo spremenili to državo, v našo skupno državo. Če pa vsak po svoje vleče in če so mediji neodzivni, se pa seveda ne more zgoditi. Ampak konec mora biti tega molka in ignorance drugače mislečih, ker je to naša država, ne pa teh lobijev, ki jo upravljajo. Hvala lepa. Hvala, Manči. Vidiš, je gospod Kovačič. Na izvrno zadnji stavek. Molk in ignoranci. In kaj je povsem iz teče. Mi smo dovolj glasni, sami se nas ne sliši. Problem je na tem, da je medijska zapora. Jaz iz svoje izkušnje vem, da se ne da več objaviti v tistem delu priloge, ki je preko srednji del priloge, ki je to včasih, kritičen članek o našo šest. Lahko se objavljajo neke pisma bralcev, zakopne rubrike in tako naprej, pa še to z veliko muko. Tako da jaz vedno poudarjam, da je medijska zapora ključ do njihovega uspeha in našega neuspeha. In to se zdaj dogaja, kljub vsem pozivam. Prejšnji teden je bil najavljen članek proti zastavljanju elektroenergetskih objektov, to se pravi recimo Dravske elektrarne in tako naprej, kot poroštva za najeti fosorila. Smo ga poslali, med njimi je podpisan zlov in gleden energetik, profesionalna več in tako naprej. Niti odgovora ne daje. Mislim, to je katastrofa. Zato jaz pravim, da so mediji so strelci projekta T6. Pa nekdorkoli temu ugovarja, ker če je bila situacija drugačna, bi se ga dalo navrtati z več strani. Namreč, to smo zdaj spremenili. Ja, mnogo aspektov sploh še ni obdelani. Zdravstveni, seizmološki in problem rudnika. Rudnik izpušča svojo ventilacijo. To je bilo zanič povedano. Gospod Gregorič bo o tem nekaj pisal, upam, da bo hmalo, ne? Kjer se tudi metan spušča, poleg CO2-ja. V rudniku samem, ne? To treba zraven prišteti. A se zato je bil požar v muzejskem rudniku, ja, zaradi metana? Ja, zdaj je bil požar, ne, ki se ga sicer zelo rekel, na hitrico spravili iz njenega reda, ampak dejstvo je, da metan, ki je pa okoljsko trgovredno, pa še mnogo bolj agresiven, do 30-krat, ne, ne, je pa čist tako sprejeta zadeva, kot da jo nije. Ne, ne. No, še bi se nekaj dotaknil. December 2010 ali 2. Zdaj pa ne veš, letnice so že tako... 2009 je bilo to prvo. Ne, januar je. Smo pa januar je 2010. Za en božič, pa januar je smo reprezentacije v tej isti sobi. Smo pozivali, ki so bila pobudnika jaz, pa jo že pozivljam, za spremembo energetske politike. Tam je nastalo iz tistega poziva 330 podpisnikov, ki jih mirne duše zraven k temu, da prilepimo pa nas bo že 500. Z isto intenco in z istimi rekel, argumenti in tako naprej. Glede same situacije v parlamentu. Jaz mislim, da mogoče celo več ozaveščenih poslancev, kot jih je bilo, sploh pa mislim, da so ženske bolj na to orientirane, vendar problem je, ker so disperzirani. Oni so disperzirani po vseh strankah in so nepovezani. In zdaj posod so neki kao osamelci, ki so pa rekel, ne slišiti. Tako da bo treba tudi individualno pritiskati na njih. Zdaj smo sicer imeli, neuspešno,
preventivno zadevo v parlamentu, da se tiste zastave niso, kot je Gaspari predlagal pa Križanič, se niso ukinile. Soglasje države, ne, ki bo mišljeno, kot da se ukinja. Ne. Ta zadeva še skos. No, kaj pa mene najbolj moti, je pa ukinitev oziroma izginotje alternativne rešitve, ki je tešil šest na kožo pisan. To se pa posebitve v obeh bokov. In tudi ne ukinja čez noč vdarjenja, to je posebitve v bloku 4 in 5. Upam si trditi za desetino cene in za več elektrike. Za 130 milijonov, mi smo delali začuvene na osnovi primerjav, tudi energetiki, ki se od te šest dela, so nam dal to. Čeprav to oni tako zlevalo, ko reče, to pa amatersko, jaz sem napisal na članek, banzretiramo strokovno, koliko oni znajo. Tako da situacija glede alternativ je problema, ne? Ker ravno tisto, kar je za njih najbolj občutljiva točka, to hoče spraviti iz javne scene, da bi se o tem debatirali. Ker če bi ljudje uvideli, da za mnogo manj denarja dobimo isto, okoljsko sicer ni to čisto isto nivo, to vemo, ampak to je začasno. To je začasno, ne? In mi delamo zdaj to za 60. Mislim, da vaši čas predlagam, da bomo... Tako, sam zaključim besede. Bomba Panke Manca tudi povdarila, tukaj gre za pravo državno gospodarstvo, ki se vleče že iz 60-ih let prejšnjega stoletja, o katerem je govoril Niko Kavčič, in ki je prišel do take moči, da postavlja ministra in celo, ne vem, predsednik parlare najbolj ne, ampak mnoge funkcionare, ki imajo odločilen vpliv na financiranje. To se je pa videlo iz dogajanj v zadnjih dveh letih. Tako za enkrat. Super, hvala. Jaz bi tukaj na tem mestu rekla, v bistvu kot ste lahko slišali, veliko je predlogo, kako stvari speljati drugače. Veliko je možnosti, kako stvari narediti drugače. Lahko na zadevo gledamo kot problem, lahko pa na tem problemu seveda iščemo rešitve. Tako da, jaz bi tukaj končala, če so slučajno kakšna vprašanja s strani vas, medijev, bomo z veseljem pojasnili. Vsekakor pa lahko pričakujete, da vas bomo ažurno in detaljno obveščali o tem, kako ta kampanja napreduje. In upamo seveda, da v tem času pridobimo veliko podporo tudi državljano in državljanka Slovenije, kot tudi tistih, kateri seveda imajo neko odločevalsko moč in da vidimo tu da bomo prišli do enega preboja v odločenju. Se mi zdi, da z novo vlado v tem času, v katerem smo, je dovolj jasno, da je čas res tako, kot je bilo rečeno, za aktivno državljanstvo in za participativno demokracijo. Res je, da so dobili mandat, da zastopajo ljudstvo, torej v njihovem imenu, ampak je tudi res, da morajo razumeti ta širši družbeni kontekst in da takšni projekti, kot je ta, potrebujejo širši družbeni konsens. Brez tega dejansko ne bo šlo naprej, še posebej pa ne bo šlo v tisto smer, v katero se vsi želimo, torej v boljšo smer. Tako da kar vprašanja, če so slučajno kakšna? Niso. No, potem bom pa rekel, tukaj so vsi, ki so govorili na voljo za kakšna bolj konkretna vprašanja ena na ena. Seveda pa se vam že še enkrat zahvaljujem, da ste prišli v takem številu in upam, da se kmalo ponovno vidimo. Če lahko, jaz bi še sam nekaj povedal, vedete, zakaj etična komisija? Kot napad na človekovo dostojanstvo se razume tudi laž. Če nekdo laže ali pa če te ima za norca. In bom čist en konkreten stavek povedal, študija za vpliv na okolje, ki ga je delal Elektroinštitut Milan Vidmar, ima stavek, ki glasi, ker so vse emisije pod zakonskimi normativi, smatramo, da je meja vplivnega območja ograja tovarniškega dvorišča. Razumete? Pomeni, da vsi izpusti, ki so 20 let nazaj gozdove uničvali ne vem kako daleč na okrog,
Zdaj grejo pa samo do ograje od dvorišča Teš. Mislim, to je napad na človekovo zdravo pamet in na dostojanstvo in takih zadev je v teh dokumentih veliko, ne samo to. No, jedno pa sam jedno zadev še izpostavljam. Vedno se izpostavljam, da je T6 na domestni objekt. Ta zadeva ne stoji. Po vseh investicijah so jih do zdaj delali, če bi bilo to na domestni objekt, ne bi bilo. Se me tali, da imaš tudi iz njihovih dokumentov se nekaj tako že vidi. Torej, ne bi se naivno. Hvala lepa. Hvala.